Najprej hvala lepa, da ste se odzvali našemu povabilu na tale priložnostni dogodek o podstavitvi konzerviranega originalnega kipa Janeza Nepomuka, svetega Janeza Nepomuka izpred, vemo, vhoda proti Anini kapeli v tale Anin dvor. Tole bi lahko rekel, da je izbrana družba, namreč mi smo se odločili, da tale dogodek obeležimo v družbi, torej tistih, ki so najbolj zaslužni, da je ta kip dobil svoje mesto tukaj v Aninem dvoru. Nekoliko širša, kot bi rekel, slovesnost, pa je predvidena v prvi polovici meseca maja, ko bi naj kopijo restauriranega, originalnega kipa postavili na prvotno lokacijo, torej ob tempel v zdraviliški park, torej v centru zdraviliškega jedra v Rogaški Slatini. Živimo v času, moramo šparati na celi črti in tako bom tudi jaz zastojno pravo moderatorsko funkcijo, glavni govornik bom, še na koncu bomo za zdravico nekaj dali iz občinskega proračuna, samo da bi bil ta dogodek čim lepši. No pa, če pridem k malo resnejšim temam, torej znano je, če govorim najprej o legendi, o svetem Janezu Nepomuku, da bi se naj bil en duhovnik, ki je kasneje postal tudi škof, češki škof, rodil 1340. leta. In torej legenda pravi, da ko je postal škof, je nekako bil tudi spovednik kraljice in kralj je bil nekako ljubosumen in je želel ali pa zahteval od takratnega škofa, torej, da pove, če ga kraljica ali žena vara in ker to seveda zaradi molčečnosti ni želel, ni smel, ga je dal umoriti in vreči v Voltavo, Vrtavo. Torej, toliko legendi, sicer pa, kar se tiče Rogaške Slatine, mi smo že leta 90 proglasili tudi tale spomenik kot spomenik lokalnega pomena. Podoben status ima naprimer tudi Atosom spomenik nad zdraviliškim parkom. Seveda imamo v občini še kar nekaj objektov, tudi območij razglašenih za kulturni spomenik lokalnega pomena, tako da ni ta edini, ampak s tem želim samo poudariti, da se zavedamo naše zgodovine, tradicije našega mesta in občine in da se trudimo, da bi torej, ta naša takšna in drugačna dedičina bila v čim boljši kondiciji. Mi smo že pred desetletjem razmišljali, kako ta kip spraviti bodi si na drugo lokacijo, bodi si ga tudi obnoviti. Vendar pa smo kar nekaj časa iskali odgovore in soglasja, predvsem strani Zavoda za varstvo kulturne dediščine, prvič, kam ga predstaviti, drugič, kako zagotoviti tudi sredstva za konzervacijo in kako ga v vsakem primeru torej, ta kip tudi zaščititi. No in od takrat pa do danes je minilo kar nekaj časa, dokler ni prišla še dodatna motivacijska spodbuda strani Lions kluba, kjer se je predlagalo, da bi se originalni kip torej konzerviral ali obnovil, preprosto rečeno in postavil v Anin dvor in da bi se kopija izdelala in postavila na prvotno lokacijo ob tempel v zdraviliškem parku. Uvideli smo, da poleg občine ima še kdo drugi interes, da bi se to zgodilo in zato smo se seveda v lanskem letu tudi ustrezno temu primerno odzvali. No in tale kip torej je bil narejen leta 1732 in leta 1782 so ga postavili, kot sem že dejal, v zdraviliški park Dunajski lekarnari kot znak zahvale za pridobljeno koncesijo leta 1772 za prodajo mineralne vode. Torej, kar lepa starost, skoraj 300 let tega ekipa. No in kasneje je bil torej predstavljen pod kapelico svete Ane in na nek način bi lahko rekel izpostavljen vsem takšnim drugačnim vremenskim prilikam in neprilikam. In vsi smo že veliko časa vedeli, da je potreben obnove in torej zato smo se še s toliko večjo resnostjo te obnove tudi lotili. Sicer pa mogoče vam za informacijo, torej
Nepomuk je postal skozi svojo mučeniško smrt na nek način zaščitnik duhovnikov, je pa v glavnem lociran v bližini voda, potokov, rek in tako dalje. No in v Sloveniji je lociran v 15 mestih, torej poleg Rogaške Slatine še na 14 drugačnih lokacijah, kar mu samo kot svetniku daje, po mojem mnenju, kar toliko primerno težo. No in torej eno je ideja, drugo je to tudi zrealizirati in ko smo na začetku študirali predstaviti ga van in dvor, smo si mislili, da se to pa ni tako težko. No? Koliko je pa prišlo do te faze, da bi ga pa bilo potreba postaviti, pa smo dobili informacijo, da je ekip težak skupaj s podstavkom približno tono in pol. Potem smo se začeli zavedati, da pa prvič ga ne moramo dati nek vodi v klet, ne v park, v mansardo, ampak večjemu tule vetale predprostor, tu pa je težava v tem, da ima prostor klet, kjer plošča ni bila dimenzionirana na tono pa pol po kvadratnem metru. No in vse to smo dali skozi v zadnjem mesecu dni in nekako družno skupaj z usklajevanjem večjih predlogov prišli do lokacije. Ocenjujemo, da ima primerno mesto, kip je visok približno 2,8-2,9 metra, kar pomeni, to vemo verjetno vsi, da ga z metra ali dveh metrov niti ni primerno ali najboljše gledati, zato je fajn, da je nekoliko bolj odmaknjen in ocenjujemo, da ta lokacija mu je lahko tudi kar ustrezna, če imamo v misli tudi funkcionalnost tega predverja za številčnejše prireditve v samem Aninem dvoru. Seveda, kipa ne bi bilo možno konzervirati in izdelati kopijo, če ne bi uspeli zbrati tudi finančna sredstva. Torej, celoten strošek znaša 15 500 evrov. Polovico sredstva je zagotovila občina, polovico pa Lions Club Rogaška z lastnimi sredstvi in pa sredstvi donatorjev. V zaključku se želim zahvaliti najprej restauratorju, magistru kiparju, magistru Gregorju Podkrižniku iz Laškega, ki je vso to delo popravil, še ni dokončal za izdelavo kopije in postaviti jo v park. Hvala lepa, mi smo zadovoljni za tem, kako zdaj vse to skupaj izgleda. Hvala kolegom Lionsom in Lioniskam za podporo pri realizaciji tega projekta. Hvala sodelavcema, predvsem Petri in pa Tomažu, ki sta nekako za vsak svoje plati z tenkočutnostjo in za neki vrste, lahko rečem, entuzijazmom se prizadevala, da bi celoten kip in dogodek in postavitev imela ustrezno težo. Čist na koncu pa seveda hvala vsem vam, ki ste ostali, še se nam pridružili danes. Jaz verjamem, da se čez kakšna dobra dva meseca ponovno srečamo v zdraviliškem parku. Kiparja, saj tako pravi zgodovina, naš priznani strokovnjak z tega področja, dr. Ivan Stoper, pa pravi, da ni bil, rečemo, naš človek, kajti pri nas znanost takrat naj ne bi bila še tako razvita. Sicer pa iz podatkov, ki so na razpolago, je znano dejstvo, da je kip last zdravilišča Rogaška d.d. in se gospodu Mateju Goričanu, direktorju, zahvaljujem za soglasje, da smo lahko tudi pristopili k obnovi tega našega kulturnega spomenika. Ocenjujem, da je tale dogodek danes oziroma sam kip še en dodatek v mozaik kvalitete našega reprezentančnega objekta Aninega dvora, sčasoma dobiva čedalje večjo veljavo in težo. Praksa je pokazala, da postaja čedalje bolj večnamenski in tista osnovna vsebina muzealska dejavnost je le kot glavni magnet.